Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, čas je za pregled najzanimivejšega dnevnega dogajanja na Celjskem. Spremljate oddajo Dogodki dneva. Četrta osnovna šola Celje ima novo učilnico na prostem. Celje je bogatejše za nov mural. Celjski rokometaši v tednu dni še drugič morali priznati premoč Vespremu. V nogometnem klubu Vransko morajo za nakup bivalnih zabojnikov zbrati še 8000 evrov. Na četrti osnovni šoli v Celju imajo novo učilnico na prostem. Uradno se odprli včeraj, uporabljali pa jo bodo lahko učenci vseh razredov. Naložba je šolo stala okoli 10000 evrov. Učilnico na prostem pri četrti osnovni šoli so otvorili tamkajšnji učenci, ki so prikazali kar nekaj načinov, kako je mogoče pouk izvajati tudi v naravi. Nekako lani ob tem času smo imeli 60. obletnico in takrat smo javno izrazili, da želimo to učilnico. In zdaj v tem letu smo to realizirali in smo zelo veseli. Učilnica na prostem ponuja predvsem stik z naravo, se pravi, v tem tehnološkem svetu je to zelo pomembno, da obdržimo stik z naravo. In tukaj se bo izvali različne metode dela, od timskega dela do kreativnih idej, takšnih in drugačnih. Pri vseh predmetih, lahko je tu naravoslovje, lahko je to družboslovje, lahko je tu športna vzgoja, se pravi, vsa predmetna področja lahko bodo uporabljala to naša učilnica. Poudarek bo na timskem delu, tako so razporejeni tudi mize in stoli z lesenimi hrastovimi ploščami. Učilnica stoji na območju šole, kjer so še ne tako dolgo nazaj zasadili tudi nova drevesa. In če bo v dopoldanskem času služila izobraževanju, jo bodo popoldan lahko uporabljali tudi mimo idoči. Ne želimo si ograje, mislim, da se treba povezovati z lokalno skupnostjo. In popoldan se kakor lahko koristijo učilnico, tako mimo jedoči, kot otroci, mladostniki in tudi upokojenci, tako da spodbujamo tudi to medgeneracijsko sobivanje med sebi in mislim, da je prav, da so takšne učilnice in takšni objekti odprti. Naložbo je šola izvedla sama. Denar za okoli 10000 evrov vredno učilnico so zagotovili iz lastnih sredstev, pa iz šolskega sklada, v katerega so prispevke namenili tudi starši in lokalna podjetja. Ureditev takšnih učilnic podpirajo tudi na mestni občini Celje. Veseli smo, da se je četrta osnovna šola zdaj pridružila kar nekaj ostalim osnovnim šolam v Celju in da bodo sledile tudi ostale. To se mi zdi najpomembnejše. Ne glede na to, da smo večinoma naših šol v mestnem okolju, je prav, da imamo stik z naravo. Včasih je to zamudno, če treba oditi kam peš, ampak v takšnem primeru, kot so zunanje učilnice, pa vedno znova lahko učiteljice in učitelji najdejo priložnosti za eno kreativno izvajanje pouka, ki je dejansko usmerjeno v svet, takšnega, kot si ga želimo. In ko govorimo tudi v kontekstu nekega razvoja šolstva, predvsem na področju digitalizacije, učnih vsebin, izvajanj, metodologije, je dobrodošla ena takšna na drug način pametna učilnica, ki vendarle pomaga otrokom iskati tisto ravnotežje med digitalnim in realnim na drugi strani, ki ga prav tako moramo vzgajati, zato da bomo lahko vse te nove tehnologije res izrabljali kot orodje, ne pa obratno, da bodo te izrabljale nas. Kot je bilo slišati, o ureditvi učilnic na prostem razmišljajo tudi na nekaterih drugih šolah v Celju. Z njimi želijo med učenci ob spodbujanju raziskovalnega duha, timskega dela in razvijanja kompetenc prebuditi tudi večje spoštovanje do okolja. Celje je dobilo nov mural, veliko ribo, ki opozarja na ekološka vprašanja in tehnološke izzive. Stensko poslikavo je v atriju Gosposke ulice 9a ustvaril slikar Tomaž Milač. To je že njegov drugi mural v Celju, prvega je ustvaril nedalec stran na prehodu med umetniško četrtjo in staro grofijo. Kot so sporočili iz mestne občine Celje, pa v prihodnosti načrtujejo še nekaj takšnih umetniških popestritev fasad v mestnem središču. Že lani sem ustvaril enega, leto sem se odločil, da naredim še enega, odziv nas je bila lepa, ljudje so dobro sprejeli to stensko poslikavo in ja, s to estetiko vidim, da mi je nekako ratal pridobiti, bom rekel, neke lepe odzive, tako da bo upam, da bom še nadaljeval v tem duhu. Nekako se mi je zdelo, da morajo te stenske poslikave nekako jih umestiti v samo mestno jedro, ker mislim, da če pa kak turist pa bo raziskoval nek center, da se mu ponudi recimo še ena ta oblika umetnosti kot neka galerija na prostem, da se res lahko vsak ogleda. Tudi vidim, da
Me pol tudi so začeli malo ljudje klicati, če bi lahko na njihovih fasadah ali na naredil kaj podobnega, pa tudi imamo še neke plane, seveda, ja, da bi tudi v Celju še kaj naredili v tem kontekstu. Izredno veseli smo, da je od ideje do nastanka tega murala minilo pravzaprav zelo malo časa. Je drugi v tako bližnji okolici in na takšne stvari gledamo zelo pozitivno in jih tudi spodbujamo. Menimo, da lepšajo mesto, dajo mestu našemu neke malce velemestni pridih. In v prihodnje bomo takšne poslikave tudi z kakšnimi razpisi tudi spodbujali. Naredili smo že kar nekaj možnih lokacij, ki jih bomo uskladili skupaj z umetniki, pripravili nekakšne idejne zasnove in lahko rečem, da že prihodnje leto dobimo vsaj 2 ali 3 nove murale v Celju. Kje točno, pa ne bo še zaenkrat skrivnost. Rokometaši Celja pivovarne Laško so začeli z drugo polovico skupinskega dela Lige prvakov. Sinoči so na gostovanju pri madžarskemu prvaku Vespremu izgubili z izidom 31-41. Celjani so v skupini B zaenkrat na zadnjem mestu prvenstvene lestvice. Z nami je še ena naporna tekma. Moramo biti realni v tem trenutku, da enostavno nismo dorasli taki ekipi, kot je Vesprem, zelo težko se igra in ekipe, ko so močnejše v tem trenutku, v Evropi ne morejo z njimi igrati, ampak odlični igralci so dali vse od sebe, borili so vse, ampak vem, da jim je težko ideje igrati, zgubljamo velike energije, zelo dobra vrhunska ekipa in nimam jih kam zameriti. Enostavno Ligo prvakov, nabiramo tiste izkušnje, moramo biti realni, pa ko pride tisto domače prvenstvo, tu moramo pokazati najboljši način. Nič, to, kar je pomembno, da so vsi zdravi in se gremo pripravljati za naslednjo tekmo, ko čaka v naslednji del. Za nami je tekma z Vespremom. Najprej bi čestito ekipi za pošteno zmago. Zvedeli smo se, da bo tekma težka. Igrati pred takim občinstvom, pred takšno ekipo, res težko. Nažalost, na koncu takšen rezultat za mogoče večjo razliko, ampak mi smo se vseeno borili, dali vse od sebe in gremo gor, glave gor in se borimo naprej. Začetki nogometnega kluba Vransko segajo v leto 1938, trenutno pa v tamkajšnjem nogometnem klubu v različnih starostnih sekcijah vadi 130 mladih nogometašev. Poleti se je klub moral izseliti iz prostorov vrtca in praktično čez noč ostal brez strehe nad glavo. V klubu so zato začeli z akcijo zbiranja denarja za nakup bivalnih zabojnikov, v katerih nameravajo urediti garderobe s tuši in sanitarijami. Nogometni klub Vransko nikoli ni imel res svojih prostorov. Prebivali, če lahko tako rečem, smo v stavbi vrtca v spodnjem nadstropju. Tam smo imeli pisarne, potem tu še garderobe, pač vse, kar smo rabili. Ker pa se Vransko razvija, je vedno več otrok, tudi vrtec potrebuje vedno več prostora, tako da smo se mi morali letos konec poletja izseliti iz naših prostorov. In tako, kot ste omenili, smo ostali na nek način brez strehe nad glavo. Edina oziroma tista najboljša opcija v tem trenutku pa je, da si pač priskrbimo garderobno-sanitarne zabojnike. Za nakup kontejnerjev ne bodo porabljali denarja iz rednega klubskega proračuna, ampak bodo v posebni akciji skušali zbrati 24 tisoč evrov. 10 tisočakov je že primaknila občina Vransko. Prva stvar, ki smo se odločili, je, da zaradi te situacije ne bo trpela kvaliteta dela športnih programov, sploh z otroki. Tako da smo se odločili, da speljamo posebno akcijo zbiranja sredstev za nakup teh kontejnerjev. Skupna cena je 24 tisoč evrov, 10 tisoč evrov je priskrbila občina Vransko. Ki ne povem, da nam res v tej situaciji stoji ob strani, priskrbeli bodo tudi vso dokumentacijo, pripravili teren za te zabojnike in pa poskrbeli za priključek na komunalno omrežje. Na nas pa je, da zberemo še nekje 14 tisoč evrov, da potem lahko te
zabojnike garderobne res dobimo in jih pa tudi upremimo. Trenutno so zbrali približno tretjino potrebnega denarja. Do konca meseca januarja bodo skušali zbrati še dodatnih 8 tisočakov. Vse podatke se da najti na naši spletni strani in na naših socialnih omrežjih. Tisti, ki si mogoče zdaj tega ne bodo zapomnili, sicer smo pa tudi odprli linijo za SMS donacije, sključno besedo NK Vransko 5 na 1919. Tako da ta linija je odprta do konca meseca januarja. Pozivamo podjetja, da nam tukaj priskočijo na pomoč. Potem zelo lepo so se tudi angažirali starši naših igralcev in pozvali svoje delodajalce, tako da na kakršenkoli način nam je kdo pripravljen oziroma nam lahko pomaga, najbolje, da se pač ali pobrska po internetu za transakcijski račun oziroma se pošle ta SMS, ali pa nas kontaktira in se potem dogovorimo za neko obliko sodelovanja, ki bo ustrezna tako donatorjem kot pa tudi nam. V nogometnem klubu Vransko pozitivno gledajo na razvoj kluba v prihodnosti. Tiha želja je čim prej formirati tudi člansko moštvo, pri mlajših selekcijah pa bodo še naprej sodelovali v projektu Združena Savinska. Ki se je izkazal za zelo dobrega, trenutno zelo dobro sodelujemo, tudi uspehi nam sledijo. To pomeni zadržati to kvaliteto dela, izobraziti kakega domačega trenerja, najditi morda tudi kakšnega dobrega, ki je druge, ki bo sledil naši viziji, ki bo pač strmel v temu, kar mi furamo trenutno, če lahko po domač rečem. Tako da želimo si samo še više, želimo si narediti še člansko ekipo, zdravo člansko ekipo, ki bo potem vrh te piramide. Po noči bodo v notranjosti Slovenije prehodno manjše krajevne padavine. Meja sneženja se bo ponekod približala nižinam. Do jutra se bo že delno razjasnilo, ponekod v južni in vzhodni Sloveniji bo nastala megla ali nizka oblačnost. Najnižje jutranje temperature bodo od -6 do nič ob morju okoli 3 stopinje. Jutri bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Sprva bo ponekod v južni in vzhodni Sloveniji nekaj megle ali nizke oblačnosti. Zapihal bo severni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 1 do 6, na Primorskem do 11 stopinj. Noči na nedeljo bo precej jasno, v vzhodnih krajih pa pretežno oblačno in možno bo občasno rahlo sneženje. Količina padavin bo majhna. Čez dan bo zmerno do pretežno oblačno, v ponedeljek bo pretežno oblačno. Proti večeru bo na zahodu začelo rahlo deževati. Spremljali ste oddajo Dogodki dneva. Hvala lepa za vašo pozornost. Bodite z nami znova v ponedeljek. Lep pozdrav.